Predstavitev tehničnega stanja vozila Subaru Forester, letnik 2016, 111 tisoč prevoženimi kilometri. Celotna zadnja prema, vzmet, blažilnik, manšeta na levi strani zadaj v odličnem tehničnem stanju, kot tudi na desni strani zadaj, manšeta, blažilnik ter vzmet v odličnem tehničnem stanju, izpušna cev v odličnem stanju, brez poškodb, zaščitne ponjave pod vozilom na levi in desni strani v odličnem stanju. Manšeta, blažilnik in vzmet spredaj leva v odličnem tehničnem stanju, brez poškodb, kot tudi na desni strani spredaj manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Zaščitna ponjava pod motorjem, brez poškodb, odlično ohranjena. Odbijač spredaj, prav tako odlično ohranjen. Brez praske. Platišče in pneumatika spredaj desno, brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatika na vozilu so letnik 2016 in še 5 mm profil. Prak na desni strani v odličnem stanju, brez prask. Tudi pneumatika in platišče zadaj desno v odličnem stanju, brez prask in poškodb. Pneumatika prav tako letnik 2016, še s 5 mm profilom. Odbijač zadaj v odličnem stanju, brez prask. Pneumatika in platišče zadaj levo, tudi v odličnem stanju. Pneumatika seveda še 5 mm profil. Prak na levi strani, tudi v odličnem stanju, brez prask. Manjša površinska praskica. In pa pneumatika ter platišče spredaj levo, tudi v odličnem stanju. Pneumatika prav tako ima še 5 mm profil.